Pozdravljeni. Ja, verjamem, da je danes za mnoge med vami prav dober večer in da nam ga je vsem polepšala Tina Maze. Ja, tudi naša ekipa bo poskrbela za vaše dobro razpoloženje z zanimivimi gosti. Glede na to, da je ta teden slovenski kulturni praznik, vam bomo predstavili kulturni program, ki so ga pripravili v Celju in Velenju. Ne prezrite povabila na letošnje Kurentovanje, kamor vas bo nocoj popeljal Vitez Dornavski. Ja, seveda pa ne bo manjkalo veliko glasbe in to dobre glasbe in pa seveda tudi ne prezrite naše nagradne igre. Najprej pa super funky band First Cool, punca in fantje prihajajo iz Maribora, verjemite, še boste slišali za njih. In pesem, prvi njihov singl, tako je, in naslov je, vidite, A Little Last Night, prosim. On a little way right. You can be the way and I'll show you the light. Take my hand, let's kiss the sky, it's so bright. It's so the truth, but now is the light. Am I daydreaming? I feel like I slide to the bottom and again
Ja, dober večer želim Igi in pa Grega, mi bomo poklepetali nocoj. First cool, najprej je torej cool. Najprej je cool. Najprej je first, ne? Sej, ja. No. Zakaj ime First Cool? Ja, v bistvu se nekako izbiramo iz tega, da pač če je v bendu dobra energija, dober vibe, se dobro razumemo, potem je tudi naš produkt temu primeren. Da se nam zdi bolj nekako, da smo usmislili ime glede na to, kar delamo in mislimo, da delamo dobro, tako da je pač tako nekako prišlo do imena First Cool. Jaz mislim, da se mnogim našim gledalcem tudi zdite kula, ne? Dobro zvenite v živo, takole 6-članske zasedbe, že kar nekaj časa nismo imeli v studiu. Ja, pač tako, ne vem, šli smo nekako na to karto, ko smo se dogovarjali, da, ne vem, glede na to, da igramo takej funk, ne, da smo funk band, pač rabimo to, rabimo klaviature, rabimo kitare, rabimo bobne in vse to, kar pač imamo zraven, ne. Ne vem, tu ni neke posebne politike, ne, ampak tak nam paše, tak skup delamo in tak nam je the best. Ja, če vas googlamo, ne, vidimo, da ste zelo mlad band, takole po letih, da rečem, po izkušnjah pa iz drugih vetrov, da takole rečem, kar veliko izkušenj, no. Ja, v bistvu je tako, da se že v štartu se že vsi ukvarjamo z glasbo, vsi, kar smo tu danes. In potem so se tudi nekaj preko teh vod in poznanstva in prijateljstva tudi našli med sabo, pa smo rekli, da pač probamo narediti neko malo bolj na drugačnem nivoju glasbo, pa se zdaj pač trudimo in delamo te zadeve. Boš mogoče še ti kaj več o tem? Kakšna je glasba? Torej, zdajle smo že slišali, še vas bomo nocoj z 2 komadoma slišali. Funk, tudi priredbe igrate, tole, kar smo zdajle slišali, je bil prvi singel, ne? Ja. Zakaj v angleškem jeziku? Ne vem, Slovenski kulturni praznik je v petek. To je zelo težko razložiti, slovenščina, angleščina. Angleščina se dostikrat pri glasbi zelo dobro vsede. Mislim, besedila angleška, ne vem, po eni strani je lažje napisati, po drugi strani lepše zvenijo, ampak slovenščina, če je dobro napisana, je pa nekaj posebnega, ne. Mislim, je še malo bolj posebna kot angleščina, recimo. Vsaj jaz tako vidim to, ne. Tako da prvi singel je pač v angleščini, potem za drugi singel, ki ga pripravljamo, je v slovenščini, tako da nekako bolj mešano, nažarano. Čigave pesmi še preigravate? Kdo so vaši najljubši izvajalci? Ja, nekaj gremo v tej smeri, tako kot je recimo Jamiroquai, to tudi dajemo vedeti na vseh naših koncertih. Ti, tam je kamera, zdaj se boste mogli navaditi počasi, ne? Da te vidijo, torej, naši gledalci dobro. Ok, pa pač tudi se dotika malo popa, pa tega, torej Estelle, pač take zadeve, Moloko recimo, to je ena izmed bolj takih izrazitih, kar pač mi delamo. Chic, Freak Out, te zadeve, bolj funky pop delamo na glavnem. Torej se splača obiskati vsekakor vaš koncert. Več o tem, kje vas bomo lahko videli malce kasneje. Zdajle pa morda tale Mavrica na smeh, drug singel v slovenskem jeziku, ki ga bomo zdajle nocoj slišali. Ta singel smo, ne vem, mislim, pripravi, komade smo posneli, to mi pripravljamo plato, pripravljamo album in na tem albumu bojo pač vsi ti komadi, ki jih bomo danes zaigrali in to pač drugi singel naš, ne, tako smo se odločili. Takole, zdajle predlagam, Grega, da se ti kar pripraviš, ker imaš kar dolgo pot do svojega mesta. Torej, Mavrica na smeh bomo zdajle slišali in potem še z eno in izdali vam bomo torej tudi koncertne datume, ker veliko festivalov ste dali že v prejšnjem letu čez, o tem tudi malce kasneje. Takole, zdaj ste pripravljeni, evo, pevka se predstavi in pripravi in torej tako velik band, kar veliko časa traja, da se pripravite in da to misli skupaj. Ja, za koncerte smo več ali manj uigrani, tam pač tonska in vse pripravljeno, gremo, akcija, ne. Vse tudi pri nas je vse pripravljeno in dovolj čvekanja. Mavrica na smeh in First Cool.
Takole, First Cool, vsi smo znova tukaj, obljubili smo, torej predstavili bomo torej vaš koncert in festivale. Kje ste bili v lanskem letu, kamor si želite letos? Kako kaj kaže? Lani smo igrali kar enih par festivalov, par samostojnih koncertov. Igrali smo od, ne vem, Faravec dan ljubezni, to je zelo značilen festival v Slovenski Bistrici. Igrali smo, ne vem, tudi bajkere se na Ptuju, recimo, igrali smo v klubu 33, Pub 33 v Kopru, v Rušah, ne vem, marsikje že, no. Tako da letošnji cilji pa so nekako tak, še malo več, pa še malo druge potipati, ne. Trenutno smo ravno v dogovorih za Ljubljano, za celo Slovenijo, več ali manj, ne. Ravno se je začela ta sezona dogovarjanja koncertov in festivalov, ko pač organizatorji planirajo za naslednje leto, ne. Ampak dosti bomo igrali definitivno, če smo lani dosti igrali, bomo tudi letos, ne. Grega, koncerti v Mariboru 29. marca, če se ne motim. Ja, to se nekaj že dogovarjamo, mislim, je že bolj ali manj tudi dogovorjeno v Rokaju, to je en taki prijeten kafič, kjer tudi radi zahajamo, tak fajni ambient in tam bomo zdaj igrali, drugače pa tako kot je Igi že rekel, se že dogovarjamo za datume, tako da zdaj konkretno še nič ni dorečeno, ampak so že neke stvari, neke ponudbe in tako da bomo videli zdaj, kako bo iz tega. Kakšni so vaši koncerti, kakšen imate repertoar, program, koliko časa? Tu različno, ne. To ne, za pauzami. Ja, tu nekje ponavadi se potrudimo, da imamo program tudi tam nekje do ure pa pol. Že zaradi tega, ker je fajn, da pa če imaš svoj koncert, recimo, da zdaj ne predolgo, ne, ampak da imaš ravno pravo mero programa, pa drugače pa ja, igramo bolj živo glasbo, tako da nismo bili bolj skoncentrirani na balade. To je to, pa žur naredimo vedno. No, tole bomo preverili na vašem prihajajočem koncertu. Sicer pa kje najdejo vaši oboževalci, ki bi to še lahko postali več o vas, Facebook, Twitter, spletna stran? Ja, v osnovi preko Facebooka, posnetki na YouTubeu, imamo pa v pripravi zdaj še spletno stran, tako da v kratkem, no. V kratkem bo tudi to definitivno pred albumom. Navadno seveda še posebej predstavijo fantje svojo vokalistko glavno, ne, takšno lepo punco zdajle skrivamo tam, ne, boste kar povedali par besed še o njej morda? Tanja, naša pevka. Začeli smo takrat, ne vem, pred 2 letoma skoraj in takrat smo še nekako kovali to zadevo formiranja benda. Nismo bili čisti isti člani, ampak to v osnovi niti nima veze. Gre se za to, da Tanja je takrat se zelo dobro izkazala. Jaz se sploh nisem poznal, poznali so jo ostali v bendu in sem bil zelo presenečen. In the best poje, ne, in ful se trudi, ful dobro dela, mislim, od vaje, koncertov, vseh teh stvarih se... Kako se torej ti počutiš v bendu? Ja, med samimi moškimi je ful v redu, ne. Res v redu so fantje, pač vriv se razumemo vsej, to je že Grega povedal, definicija First Coola. Tako da je dobra energija med nami. No, torej uživaš, to vidimo, torej tudi na odru. Seveda. Vsi, sigurno vsi. Ja, hvala lepa, torej nocoj več ne bomo poklepetali, veliko uspeha še naprej in da vas vidimo, kdaj torej tudi v živo. Še enkrat seveda pa se nam boste torej tudi nocoj v živo predstavili, ne. Takole, zdajle pa bomo mi iz našega odra skočili v Celje. Ja, v petek je 8. februar, slovenski kulturni praznik in povsod po Sloveniji potekajo različni kulturni dogodki, namenjeni širšemu občinstvu. Ja, mi vas bomo za začetek povabili v Celje, na Prvo gimnazijo v Celju, kjer že cel teden potekajo različne prireditve. Dober večer želim Joana Robida, mentorica kulturnega društva Prve gimnazije Celje in pa Tomaž Krajncov, ustvarjalec kulturnega utripa in pa seveda dijak 4. letnika. Dober večer, še enkrat obema. Kaj poteka na vaši šoli, kaj se dogaja, najbrž je zelo napeto? Ja, je napeto, pestro. Poteka naš tradicionalni kulturni maraton, ki že nekaj let zdaj traja več dni, zato ga podnaslavljamo tudi Teden kulture. Letos smo začeli v ponedeljek 4. februarja in bomo zaključili v sredo 13. februarja. Bo pa v tem času vrsta kulturnih prireditev.
Naši dijaki se ukvarjajo z literaturo, z glasbo, s plesom, z gledališčem, s filmom, z likovno in vizualno umetnostjo, tako da program je zelo pester. In ta kulturni maraton smo načrtovali v letošnjem letu tako, da je bil en dan, ko so se dijaki lahko izbrali, kaj bi si pogledali, na kateri delavnici oziroma na katerem dogodku bi sodelovali. To smo imeli v ponedeljek, ko so lastno literarno ustvarjanje predstavili dijaki, ko smo imeli v gostih dva slovenska literata, Zorana Pevca in pa Mateja Krajnca. Potem smo letos zopet pripravili literarni razpis za celjske srednješolce z naslovom Fedrovanje. Mladinsko gledališče Pandam iz Celja je tudi za naše dijake pripravilo predstavo. To pa zato, ker v tem gledališču sodelujejo in igrajo tudi naši dijaki, pa je bila to ena taka priložnost, da se predstavijo še drugim sošolcem in pa našim profesorjem. Prvi letniki so bili zelo pridni, kmalu že jeseni so se zagnali in začeli snemati film z naslovom Misija Slovenika in do maratona jim ga je uspelo posneti, zmontirati, tako da je bila v ponedeljek premiera. Gre za mladinsko dramo, a ne? Z malce akcije celo? Ja. Z akcije, z vohunjenjem, z odpiranjem vrat, z udiranjem v profesoričin računalnik. Slabe ocene so si nabrali, hoteli so imeti na koncu 4, ampak iz nic narediti 4 ni kar tako, ampak niso izbrali ravno prave, poštene poti in to se jim na koncu tudi maščuje, zato ker jih profesorica ulovi. Ampak smeško na koncu je potem pomiril vso slabo voljo tudi iz profesoričine strani, ker so se lotili take lumparije. Se to kdaj tudi v resnici zgodi na vaši šoli? Ne, da bi kradli kontrolne naloge. Jaz sem kar že nekaj let na šoli. Vsi pa dijaki med sabo kaj pomagajo, pa vprašajo, kaj ste pa vi pisali, kaj pa katera snov. Pa mogoče verjetno se tu pa tam kakšna naloga ponovi, pa jim to lahko pomaga. To bo Tomaž bi več znal, če si upa na glas povedati. No, sicer pa morda, da nadaljuje Tomaž, ki ima tudi veliko izkušenj že tako s filmom kot z gledališčem. Torej, tudi ti imaš kar nekaj filmov, si že posnel, zdaj le pripravljaš 2 premieri v okviru tega kulturnega maratona. Kaj pripravljaš in s kakšnimi uspehi se že ponašaš? Ja, v bistvu ne bo ravno držal, da sem že nekaj filmov posnel, ampak v bistvu lani enega tudi v okviru naše prve gimnazije v Celju, ki je v bistvu bil zelo uspešen, lahko rečem. Mislim, jaz sem že večkrat rekel, da je to film poln presenečenj, zaradi tega, ker so se res presenečenja vrstila eno za drugim. Vključili smo tudi profesionalne igralce in potem smo v bistvu na koncu tudi se uvrstili v tekmovalni program filmskega festivala v Portorožu in to je v bistvu za nas res bil uspeh. V bistvu pa jaz že nekaj let sodelujem na gledališkem področju in v okviru tega gledališkega področja tudi letos sodelujem na kulturnem maratonu, kot v bistvu vsa leta prej na gimnaziji in sicer trenutno v okviru našega šolskega Fedrinega gledališča pripravljamo 2 predstavi. Prva premiera bo v četrtek, kjer v bistvu nastopam kot igralec, režira pa dijak 3. letnika Luka Marcen. In sicer gre za Ionescovo absurdno dramo Plešasta pevka, ki je v bistvu zelo prepoznavna na nek način in je mogoče še z tega vidika nekoliko večji izziv, kako narediti neko dramo, ki je že neštetokrat bila uprizorjena in še neštetokrat bo, ker je brezčasna, kako v bistvu narediti nekaj novega in spet poiskati mogoče neke zadeve, ki pa jih drugi do zdaj še mogoče niso na tak način gledali, kar je tudi poseben čar gledališča v bistvu. Potem pa v naslednjem tednu, v sredo 13. pa sledi premiera Molierovih Smešnih precioz. To predstavo pa jaz režiram svojo igralsko ekipo na šoli. Gre pa tudi v bistvu kljub temu, da je to starejša klasicistična drama in na prvi pogled mogoče ne bi rekel, da ravno aktualna za današnji čas.
v bistvu ni ravno tako, ker se potem v bistvu, ko predebatiraš celoten tekst, ugotoviš, da je ogromno zadev, ki so res brezčasne v naši družbi in veljajo še danes skozi vsa ta stoletja. In v bistvu tudi bodo v sredo, upam, da zelo lepo zaživeli. Ja, tudi mi upamo in vi tudi verjamete, najbrž, a ne? Jih poznam. So te predstave in dogodki odprti za širšo javnost, lahko pride kdorkoli? Vedno smo veseli, če pridejo pogledat, kaj vse se na naši gimnaziji dogaja, ker mislim, da smo gimnazija, ki nudi mladim možnost, da se pokažejo, kaj skrivajo v sebi, da pokažejo to sošolcem, profesorjem in vsem tistim, ki pridejo pogledat, kaj se pri nas dogaja. Tomaž bo to vedel, kako prijetno je, ko pridejo tvoji gledališčniki, ko pridejo starši pogledat, prijatelji, tako da so vabljeni tudi drugim. Ja, v osnovi je res zamišljen ta kulturni maraton v prvi vrsti, predvsem za dijake, da si pogledajo, kaj vse se dogaja na šoli, ampak še nikoli nismo in tudi nikoli ne bomo koga odslovili, ki pride od zunaj in res smo vedno veseli kakršnega koli zunanjega obiskovalca, da se res pač vidi, kaj vse se dogaja pri nas v Celju. In jih je tudi čedalje več, tako da je to še posebej. Torej, razen gledališča in filma, kaj se še vse dogaja, morda ples, glasba, koncerti? Ja, jutri imamo koncert našega mešanega mladinskega pevskega zbora. Potem pa včeraj smo imeli dve delavnici plesa. Dijakinje so same prišle, da bi imeli delavnico orientalskega plesa in show dansa, tako da so imele učence in so potem na koncu pripravili tudi na take skupne koreografije. Potem smo imeli koncert šolskega big banda. Imamo glasbene razrede, zelo močne, zelo dobre glasbenike in ti se predstavijo na eni drugi tradicionalni prireditvi Top Classic, za kulturni maraton pa vedno tudi pripravijo kak koncert. Letos so v sestavi šolskega big banda, ki ga vodi tudi naš dijak, že priznani skladatelj Leon Firšt. Potem smo imeli tudi v gostih glasbeno skupino iz Laškega, v kateri tudi sodelujejo naši dijaki, pa so se tudi predstavili še drugim. Potem pa smo letos gostimo ravno v tem času goste iz projekta Comenius. Temo imajo glasba in so se ravno danes v okviru kulturnega maratona predstavili s svojimi skladbami iz Turčije, iz Nemčije, iz Italije, iz Poljske in pa seveda naši tudi. Potem pa likovne in vizualne delavnice, to so pa tudi aktivni tisti, ki se priključijo in delajo v glini, rišejo arhitektura, performanse v javnem prostoru pa razstavo so pripravili. Tako da pestro je. Zanimivo in kar tako naprej, iz leta v leto torej in potem mislim, da vas marsikdo tudi posnema počasi iz katerih drugih šol in jaz verjamem, da vas tudi v prihodnosti bodo. Hvala lepa in morda kateri vaš band z prve gimnazije v Celju vidimo kdaj tudi v naši oddaji. Zdajle pa si privoščimo naše nocojšnje glasbene goste, First School in Side to Side. Izvolite. Baby, don't bother
to do anything. And I know that sometimes monster in your mind is just a friend. I'll show you the end of things. Comes to those who pay, but step can pay. A different state. There is always something beautiful outside. Let's go out, let's go out, let's go side to side. There is always gonna be a new day to start. So just let it go, just feel the world with a different side. There is always something beautiful outside. Let's go out, let's go out, let's go side to side. There is always gonna be a new day to start. So just let it go, just feel the world with a different part, with a different part, with a different part. So just let it go, just feel the world in a different part. Yeah. Oh, yeah. Ja, od glasbene lestvice pa nadaljujemo s kulturnimi prireditvami, ne v Mariboru, ampak v Velenju. Matjaž Šale, dober večer želim. Dober večer. Z festivala Velenje. Kdo bi si mislil, da je Velenje tako bogato s kulturnim programom in prireditvami? Vsak mesec izdate knjižico in torej tudi ta konec tedna na Slovenski kulturni praznik in pa na pustno soboto, nedeljo in torej kar veliko prireditve v Velenju. Kaj se bo dogajalo? Ja, Velenje je peto največje mesto v Sloveniji in temu se šika, da imamo tudi veliko dogodkov, od športnih, kulturnih. Festival Velenje pa, kot ste že omenili, izdaja mesečne publikacije, tudi koordinira, tako da zbiramo dogodke, jih napovedujemo in ta vikend oziroma kar ta prvi del februarja bo tudi kar zelo pester v Velenju. Že jutri imamo 3 močne prireditve, recimo. Potem na predvečer kulturnega praznika imamo srednjo občinsko proslavo, kjer bo odigrana tudi igra Andreja Rozmana Roze, Pasijon po Prešernu. Potem imamo v soboto gledališki abonma Komedija, kjer imamo musical Manjka mi manjka. Pa potem ponedeljek že gostimo zopet Mariborčane, SNG Drama Maribor, v drugem abonmaju z žensko, ki sem ji bral. Kar se pa tiče pustnih stvari, bo pa v torek veliko pustno rajanje v Rdeči dvorani, predvsem za otroke, pa tudi za odrasle. To so nekakšni poudarki začetka tega meseca oziroma v prihodnjem tednu.
Prireditev je pa toliko, da je čisto polna knjižica. Tako je, polna knjižica in pa jaz predlagam, da kar povabiva na vašo spletno stran, da skočijo torej vsi tisti, ki bi želeli obiskati ali pa ste celo iz Velenja, katero izmed prireditev, zakaj pa ne torej tudi na izlet v Velenje. Velenje ni tako daleč. Najdlje je pravzaprav od avtoceste, ne udarja vasi, drugače pa kar blizu. Ja, na spletni strani festivala Velenje, pa tudi na občinski spletni strani, na spletni strani Turistično-informacijskega centra so zbrani vsi podatki o vseh prireditvah, tako da tisti, ki se poslužujejo interneta, so jim te informacije dosegljive. Če si želi kdo naročiti knjižico, naj nam piše, naj pošlje mail in bo prejemnik tega mesečnega koledarja, kaj se dogaja v Velenju. Moram povedati tudi to, da v Velenju, poleg festivala Velenje, je kar veliko zavodov, kulturnih institucij in drugih institucij, ki prireja dogodke. Poleg festivala Velenje je še tu Knjižnica Velenje, Muzej Velenje, Galerija Velenje, Mladinski center je zelo aktiven, pa tudi drugi manjši ponudniki prireditev za otroke in odrasle in je pravzaprav vsak dan najmanj 5-6 dogodkov, ki jih je vredno obiskati in Velenje je kar živo mesto. Kateri so najbolj priljubljeni dogodki? Kaj imajo ljudje po vaših izkušnjah, glede na to, da se s tem ukvarjate že na leta, najraje? Festival Velenje ima kar 5 oziroma kar 8 abonmajev. Se pravi, da je vsak mesec vsaj en dogodek vsakega abonmaja, 2 gledališka, 2 glasbena, otroški, obiski, konto abonma. To mladi radi zahajajo v Mladinski center, kjer je veliko glasbenih dogodkov. Potem v knjižnici je veliko pravljičnih ur, ustvarjalnic, delavnic. In pravzaprav to iz meseca v mesec. Imamo pa tudi nekaj sklopov prireditev, ki so pa tudi v Sloveniji dosti dobro poznane in tudi obiskane. Pikin festival, ja, Pikin festival, ki ga prireja festival Velenje, je eden izmed takih, vedno 3. teden v septembru se dogaja. In to je res največji otroški festival v Sloveniji in priznan tudi izven meja. Tudi Švedi, ki so bili lansko leto gostje pri nas z ambasade na Dunaju, so bili pravzaprav zelo presenečeni, kako na nek način promoviramo njihovo kulturo preko avtorice Astrid Lindgren, ki je napisala Piko Nogavičko. To je eden izmed takih dogodkov. Potem festival mladih kultur Kunigunda, ki je konec avgusta. To je za mlade po srcu, po duši, dosti alternativen glasbeni festival, ki traja tudi več kot teden dni in se zelo veliko stvari dogaja. Pa poletne kulturne prireditve. Veliko je dogodkov, pravzaprav tudi ti dogodki, te ciklični festivali oziroma stvari, ki se z leta v leto ponavljajo na nov drugačen način, so tudi dosegljive preko spleta v teh naših objavah, tako da je kar zelo živahno. Torej, spremljati je treba iz meseca v mesec, bogat program, in kdaj tudi na kak koncert ali predstavo. Pojdite na izlet v Velenje in si oglejte tam kakšno predstavo, dogodke. Vsak dan lahko izbirate, vsak dan lahko rečemo, med različnimi. Hvala lepa za nocoj, da ste bili naš gost in verjamem, da ste privabili še koga več, torej tudi iz drugih krajev, ne samo iz vašega Velenja, da vas pride in obišče. Tako, hvala. Hvala lepa še enkrat. Takole mi pa nadaljujemo z nagradno igro. Pripravite telefone in napnite ušesa in oči. Takole, današnje nagradno vprašanje. Nagrada sta 2 vstopnici po vašem izboru za Slovensko narodno gledališče v Mariboru. In nocoj vas sprašujemo veliko lažje vprašanje je kot prejšnji teden. In sicer, katera operna junakinja, ki jo zdaj uprizarjajo v operi SNG Maribor, prihaja iz Španije? A. Aida, B. Tosca ali C. Carmen. Torej, katera operna junakinja, ki jo zdaj prizarjajo v operi SNG Maribor, prihaja iz Španije? A. Aida, B. Tosca ali C. Carmen. Vaše odgovore pričakujemo na naši telefonski številki 02420 12 44 ali 02420 12 50. Jaz mislim, da je danes zelo lahko nagradno vprašanje. Torej, le pokličite nas, nagrada
je lepa, torej 2 vstopnici za ogled predstave, opere, drame ali baleta po vašem izboru v SNG Maribor. Nas je morda že kdo poklical? Halo? Ja, torej danes je nagradno vprašanje, lahko rečemo, zelo lahko, a ne, se to poznate, Carmen, Aido in Tosco. Sprašujemo, katera junakinja prihaja iz Španije. Dober večer, želim, kdo nas je poklical? Ja, odgovor je Carmen. Ja, seveda, gospa, pravilen odgovor, kdo pa nas je poklical? Slavi Ribič, Dalmatinska 2, Maribor. Ja, dober večer, želim. Radi zahajate v gledališče, gospa? Ja, mama bo na soboto grem gledat. A, že greste v soboto gledat? Ja, to soboto imam abonma v Mariboru. No, potem pa boste preživeli tale lep kulturni vikend, a ne v gledališču. In v petek, pojutrišnjem bom stara 83 let. Ja, čestitam, gospa, ne, tudi čestitke celotne naše ekipe in lepo, da še hodite v gledališče, pravilno. Kulturni praznik. Na kulturni praznik. Bila sem kulturni animator v podjetju, ko smo še imeli, ko sem še bila v službi. In tako dalje. Ja, hvala lepa, torej, da ste nas poklicali. Lepo praznujte rojstni dan, tako kot praznik kulture, in 2 vstopnici za ogled predstave po vašem izboru v SNG Maribor si boste sta vaši. Hvala lepa še enkrat, da ste nas poklicali in lep večer še naprej. Lahko noč. Tako, mi pa nadaljujemo z naslednjimi gosti. Ja, če še niste nabavili kakšne pustne maske za prihajajočo pustno soboto, je zadnji čas, da se pripravite. Na Ptuju in okolici se je že začelo zares. Ja, in dober večer želim našim naslednjim gostom. Vitez Dornavski prihaja s svojim spremstvom, ker veliko jih je. Takole za tole bomo malce počakali. Dober večer želim. To pa so prave pustne oprave. Dober večer želim. Dober večer želim. Vitez Dornavski in pa gospa, dober večer. Izvolite, sedita. Takšne oprave, jaz upam, da bo dovolj prostora. Tako, dober večer. Dober večer vsem skupaj. To pa je prava, tako kot se spodobi za viteza, ne za pravo odpravo svojo ste prišli. Prav prisrčen pozdrav, prinašamo iz Ptuja. Ptuj je trenutno sedaj zelo vesel. Prinašamo pozdrave in tudi vabimo na Ptuj. Na Ptuj je zelo veselo, pridite, imamo 7 dni časa, vsako večer vas vabimo v karnevalsko dvorano, pridite, razveselite se, bodite veseli, da preženemo mističnost iz svojih teles. To je gesta letošnjega karnevala. No, vi ste že 14. karnevalski princ, to pomeni, da ste prevzeli oblast na Ptuju za teh 14 dni. So kakšni posebni ukrepi, ki se jih boste lotili? Posebnih ukrepov se ne bomo lotili. Za mano je moja garda, v moji skupini so tudi dornavski cigani, kateri me stalno spremljajo, in oni bodo pobirali ne davke, ampak pripravili, da bo ptujska blagajna ne bo prazna, ampak se bo nekaj napolnilo. Morda, da še damo besedo vaši dami, vaši ženi. Dober večer. Dober večer, prav lep pozdrav vsem skupaj. Kako se počutite v teh opravah, da takole rečem? Je to zelo težko zgleda, ne? Je naporno to nositi cel dan, vsak dan. Ni težko, ker temu smo praktično mi vajeni, čez celo leto težko delamo in sedaj nam je nekaj takega tudi v veselje in ponos, da nosimo toto oblačilo in predstavljamo naš kraj Dornavo in Ptuj širše okolice. Ja, Vitez Dornavski, morda par besed o tem pustnem liku, da takole rečem, da predstavimo ljudem podrobneje. Ja, jaz sem Vitez Dornavski, o vitezih Dornavskih je znano zelo malo. V Dornavi so bili vitezi pesničarji, rodbine pesniški, to so bili vazali ptujskih gospodov, ker so imeli pesniški svoj dvorec. In ta dvorec še je sedaj v Dornavi, ki je tudi sedaj moja prinčeva rezidenca. Vitezi so v Dornavi delovali od 1100 do 1000, približno do 1760. In po tem liku je gospa zgodovinarka iz Ptuja, gospa Hrnja Masten, smo našli moje ime.
No, zdaj le vidijo naši gledalci, torej mislim, da je to bila prireditev, ki ste jo pripravili in pogostili. To je bila prava, da takole rečemo, kako bi rekli, grajska. To je bila Prinčeva nedelja. Prinčeva nedelja. Katera je bila namenjena najprej princom, mojim prijateljem, županom in bližnjim kolegom. Je pa zanimivo to, da vaša naloga seveda ne traja samo 14 dni, ampak kar celo leto. Skrbite za kronanje vinske kraljice, še za marsikaj drugega seveda. Mi se ukvarjamo s pustom in z vsemi takšnimi stvarmi se ukvarjamo že 40 let in to nam tudi ne bo težko, da v teh 2 letih predstavimo Dornavo, Ptuj, širši in daljni okolici. Zakaj je Dornava nekaj posebnega? Ja, Dornava je nekaj posebnega in znana po dornavskih ciganih, ker letošnji princ izhaja iz etnografskega društva Cigani Dornava in ga praktično cigani spremljajo na vseh prireditvah, kam potuje princ vabec širom Slovenije in tudi izven naših meja. Kaj lahko še pričakujejo naši gledalci v teh dneh na Kurentovanju na Ptuju? Bi še jih morda kdaj posebej povabili v soboto, v torek, morda sobota, nedelja? Vsaki dan so na Ptuju prireditve, vsaki dan ob 17. uri je predstavitev etnografskih skupin pred mestno hišo, tam jih tudi pozdravim jaz. Vsako večer je v karnevalski dvorani nastop Kurentov, tudi etnografskih skupin. V soboto je karneval v Markovcih, v nedeljo je karneval na Ptuju, v ponedeljek je karneval v Dornavi in v Vidmu pri Ptuju, v torek, nažalost, pa pokop pusta. Se zdi kar naporno, ne, ti dnevi za vas? Ja, 3 dni smo potovali po Avstriji, Sloveniji, Hrvaški, povabili gledalce, ljudi, občane, občanke na Ptuj, jutri pa začnemo na Ptuju. Ja, srečno, kaj ne rečem drugega in uživajte v tej svoji vlogi čez celo leto in se vidimo znova prihodnje leto. Vas pa še enkrat povabimo, drage gledalke in gledalci. Imejte se lepo, namaskirajte se, uživajte v pustu in ne pozabite na slovenski kulturni praznik v petek. Lep teden vam želim še naprej, hvala za vašo pozornost in lahko noč.